Sveti oče bo na drugo velikonočno nedeljo, 12. aprila, v Vatikanski baziliki daroval sveto mašo za katoliške vernike armenskega obreda. Somaševal bo Nerses Bedros XIX. Tarmuni, patriarh armenske katoliške cerkve. Navzoča bosta tudi Karikin II. In Aram I., katolikosa armenske apostolske cerkve. Bogoslužje bo sicer potekalo ob stoletnici tako imenovanega armenskega genocida. Papež bo med slovesno mašo za cerkvenega učitelja razglasil svetega Gregorja iz Nareka. Rojen je bil okoli leta 950 v kraju Anzevacik v takratni Armeniji. Starši so bili izobraženi in so veliko vlagali v njegovo kulturno formacijo. Bil je v tesnem sorodstvu z Ananijem Narekatskijem, menihom samostana v Nareku, ki je v tistem času veljal za enega največjih učenjakov. Svojo modrost pa izlil v različne teološke spise. Že za časa življenja je v njem šel sluh svetosti, prav tako so mu pripisovali nekaj čudežev. Umrl je leta 1005 v samostanu v Nareku, kjer je bil tudi pokopan.